Kadarkoli se želiš sprostiti, moraš samo zapreti oči in se osredotočiti na svoje dihanje. Štej od 5 navzdol in se poskušaj sprostiti. Poskusimo kar se daj skupaj. 5, 4, 3, 2, 1 in nič. Zamišljaj si, da si sedaj zunaj na toplo hladnem jesenskem zraku. Za trenutek si predstavljaj, da si veter, jesenski veter. Nežno pihljaš in pluješ po jesenski pokrajini. Globoko vdihneš in čeprav so tvoje oči zaprte, lahko v zraku vonjaš jesensko listje. Ko takole kot veter vandraš naokrog, seboj vrtinec vzameš nekaj jesensko obarvanih drevesnih listov. Sedaj ste kot eno. Ti veter in barviti jesenski listi. En trenutek pihljaš močno, spet naslednji trenutek pa čisto nežno. Včasih zapihaš tako močno, da zamajaš vse drevesne krošnje v okolici. Spet drugič, tako nalahno, da komaj odpihneš nekaj listov, ki ležijo na travi. Veter je lahko zares mogočen, tako kot ti. Sedaj pa si predstavljaj, da se iz vetra spremeniš v jesenski list. Tisti list, ki si ga prej kot veter nosil po zraku naokoli. Kot list se počutiš popolnoma lahkotno in veter te nežno pozibava sem in tja. Pravzaprav izgleda, kot da poplesuješ v vetru, ki te nosi kamorkoli želi. In ti se prepustiš, da te odnese višje in dalje. Sedaj se kot list obrneš, tako da gledaš naravnost v nebo. Tako modro je in veliko, prostrano, mogočno kot veter. Sedaj si nebo. Od zgoraj gledaš navzdol na vso pokrajino. Nebo je tako mogočno, da lahko objame cel planet. Ljudje se ozirajo proti tebi in te občudujejo. Kako veličastno in mogočno si nebo. Oblački na nebu so tvoji prijatelji, ki potujejo s tabo, kakor veter zapiha. Ozri se proti oblaku, ki ti je najbližji, ki je najbolj bel in najbolj puhast. Postani ta oblak. Občuti lepoto in mehkobo tega oblaka. Nežno lebdiš na nebu in opazuješ pokrajino pod seboj. Premikaš se in spreminjaš obliko. Oblaki so mogočni, tako kot ti. Kako čudovito je bilo to potovanje. Od vetra do lista. Od neba do oblaka. Vse to si bil in zmeraj si bil mogočen in pogumen. In kadar imaš skrbi ali težave, samo zapri oči in v mislih odpotuj v svoj srečen kraj. V svoji domišljiji lahko postaneš karkoli. Nič ni nemogoče. Lahko si karkoli si zaželiš biti. Globoko vdihni
in izdihni. In še enkrat vdihni in izdihni. Ko si pripravljen, odpri oči in pretegni svoje ude. Tvoja dogodivščina se lahko prične.
Thank you.